right by Mrs. Bruce. Kohote ti, se s tine mor, spriazni kačke tam na bazi. Zasni boji, porudimo, kako so teški tam neščasi. Kako požim, se zdaj godi, če kodo pite jo domo. Delaj nam enkrat, pač poslavimo si, kako smo koraj zdi. Thank you.
Ja, ich bin der Mann, der